Vaše branko, moram da vam vas pravim, jer vidim da mi pričasim da to zanima.
Pomena znašeno, ampak bo da dovolil. Ja, da, ko zelo, zelo... Ja, na kar. Odločba je znana, ampak gre za to, da se tule pogovarjamo o odločbi, ki je bil uvedni mestni promet, ki je hkrati tudi koncesijski akt in potem podlaga za razpis. Koncesija ne bo podeljena neposredno, ampak bo podeljena na osnovi javnega razpisa. Tako da, zdaj, če bo v ozadju prišlo do dogovarjanja, bo potem to druge inštitucije, ampak način podelitve je javni razpis. Tako da tu ne bi se mogli biti Dogovor je bil na nekaj drugo posto. Ne? Dobro, jaz bi potem zaključil se razprava in da poslovanje. Najprej, vstavljam. V prejšnjem mandatu.
ker gre za soustanoviteljstvo, torej poleg občine Brežice mora ustanovitveni akt obravnavati tudi vse občine soustanoviteljice, se je zaradi znanih razlogov v občini Kostanjevica prišlo do nekega pač zaostanka pri samem izvedbi postopka razprave. Tako da smo v bistvu vsa razprava v prvem branju v preteklem mandatu je bila dejansko brez večjih pripomb razen občine Krško, ki je dejansko podala več ali manj tehnične pripombe in pa dve vsebinski pripombi, ki sta predstavljeni tudi v gradivu kot sprememba v drugem branju. Za izvrševanje ustanoviteljskih pravic v tem javnem zavodu imamo z ločenim odlokom ustanovljen skupni organ, ki se je sestal pred tem, ko smo vam predstavili ta odlok za obravnavo na tej seji. In skupni organ je odločil, da občinski svet v tej novi sestavi nadaljuje s postopkom. Se pravi, da se občinskemu svetu predlaga, da dejansko nadaljujete s postopkom in opravite drugo obravnavo tega odloka. Tako da obrazložitev, zakaj je dejansko to gradivo predstavljeno v drugi obravnavi. Če ste pogledali obrazložitev, so vsebinske spremembe vezane na eno neskladje, ki je bilo pač zapisano v odloku in potem tudi spregledano v prvi obravnavi, se pravi, kjer dejansko z odlokom, z ustanovitvenim aktom predpišemo ime in sedež javnega zavoda, na to pa v istem členu dajemo pravico javnemu zavodu, da samostojno spreminja ime in sedež. Tukaj smo spregledali, da je dejansko odlok v neskladju sam s sabo in pa občina Krško je vztrajala pri črtanju enega od razlogov razreševanja članov svetov zavodu in sicer v primeru konstituiranja oziroma v primeru novih občinskih svetov, tako da smo tudi to alinejo, ki je do sedaj bila v starem odloku na podlagi sprejetega sklepa iz prve obravnave sedaj črtanje. Danes smo na predlagano besedilo odloka prejeli še amandma, za katerim se predlaga dodatno sprememba 9. odstavka 18. člena in sicer na način, da ta 9. odstavek sedaj s predlaganim amandmajem, da si člani sveta so po preteku mandata lahko ponovno imenovani, brez tega, da se jih omejuje, da je to lahko samo dvakrat zaporedoma. Tako da torej, predlagamo občinskem svetu, da se odločijo, da nadaljujejo obravnavo in da sprejmejo, da se odlok obravnava v drugem branju. Preverili smo predlagan amandma tudi z občinskimi službami občin soustanoviteljic, ki v bistvu ne vidijo zadržka in se strinjajo s tem, tudi je skladen z zakonskimi podlagami in po tretje pač predlagamo, da sprejmete ta odlok. Dobro, zdaj, mi se prvo moramo povedati, da je za drugo obravnavo, ki moramo vse, ki je občinski svet, veliko tekstov imeti. In pa seveda ključno je, kar je tudi pravno zagotavna komisija povedala, glede na to, da je bila prva obravnava na vseh občinskih svetih v starih občinah obravnavana, je pa potrebno, da začnemo sploh z obravnavo, občinski svet je sprejet sklep, da se strinja, da se nadaljuje druga obravnava, ki jo je začel prejšnji občinski svet. Seveda treba povdariti, da še nekaj moram, da je to usklajeno med vsemi in da je tudi nekako načelno, da vse štiri občine pač to gradivo potrebno tako bi predlagali. Zato moram najprej dati na glasovanje, sprejme se sklep, da se opravi druga obravnava v roku ustanovitve javnega zavoda Posavski muzej, potem pa lahko odpremo razpravo, če občinski svet se da to potrebi in potrebimo takšno obravnavanje. Najprej prisotnost. Проголосуємо. Слухаємо.
odpiram razpravo, glede na to, da je sklep potrjen, da lahko nadaljujemo, odpiram razpravo, da je to razpravljala, potem drugi obravnavi, kajti, mislim, da je ta odlok, ki je osnovan z vsem, Jaz bi sam rad upozoril, glede na to, da se SDS pripravlja za taborjenje v oblasti za naslednjih 10 let ali več, da bote čez 5 let imeli takšno situacijo, ko ne bote mogli menjati člana sveta zavoda, zato ker bom danes vedel to pravilo, ki so ga izvestira Krčani. Ne? Se pravi, ne bomo mogli po poteku njihovega mandata zamenjati ne, torej pravilo je, da ob naslednjih volitvah ni možno zamenjati člana sveta. Zato so se jih predan zvešnji imali vse posled. Kako? Predan zvešnji imali. Ja, se pravi, ker bojo mandat bo trajalo, tudi potem... Ampak to je dobro za vas, ker vaš ne kandidat je imala. Ja, ampak se vas... To so za vas na delu, pa tebe svoje kandidate, še po srednji mandati. Gremo, če ni druge razprave, gremo na mazmar najprej. Tam bo sigurno še... Bilo dolgo ustanoviti javnega zava posadnih muzej, prežnici se 19. člena spremeni tako, da se člani sveta se po preteku mandata lahko ponovno imenovali. Najprej, ko razumemo mazmari, prisotno ste življeni. Ja, prisotno ste življeni. Za. Ni prisotno. In pa še to sprejeto, in pa tudi spreme se odlok ustanoviti javnega zavoda posavskega muzeja Brežice s sprejetnim amandmajem. Dobro, prihajamo na 15. točko.